Na men meditacije. Postaviti jasno namero. Kakšen je namen naše meditacije? Kakšna je naša namera? Kaj je tisto, kar si želimo doseči v danem trenutku? Vidimo, da ni napačne odločitve, le mi sami se moramo uskladiti z njo. Naša namera je lahko že samo to, da smo si ta trenutek znali vzeti čas le zase, čas za meditacijo. Prav ničesar ne pričakujmo. Vse, kar delamo, naj bo popolnoma brez napora, brez trpljenja in brez mučenja. Le uskladimo se s tem. Uskladimo se svojo namero. Ne pozabimo pa, da se vedno vse odvija točno tako, kot se mora, ter da je za nas vedno poskrbljeno. Ni nam potrebno skrbeti za prav nič. Vedno smo ljubljeni, vedno smo varni ter zaščiteni. Vse je v redu. Mnogokrat pa ne vemo, kaj je tisto, kar si želimo. Morda pa vemo točno, kaj si ne želimo. Vedno in vselej poslušajmo svoj notranji glas, ter mu popolnoma sledimo. Prepustimo se le temu trenutku tukaj in zdaj. Mu sledimo, se mu predajmo ter mu zaupajmo. Le dihajmo ter si dajmo jasno namero. Kaj je tisto, kar si želimo, oziroma kaj je tisto, kar si ne želimo? To je dovolj. To bo naša namera. Dajmo si jo zdaj. Jasno postavimo svojo namero. Prav z meditacijo se bomo naučili živeti v trenutku. Naučili se bomo živeti v miru. Nikakor pa ne tekmujmo, ter se ne primerjajmo z drugimi. Tudi nikoli ne sodimo, ter ne kritizirajmo. Učimo se živeti v miru s seboj, v miru z drugimi,
kajti edino tu je ta trenutek pomembno. Le na takšen način bomo doživeli ravnovesje v sebi ter tako zaživeli v harmoniji, v radosti in ljubezni. Živeli bomo polno življenje, življenje, kot si ga želimo. Le kdo si ne bi tega želel? Uživajmo v tem trenutku, uživajmo zdaj, ta trenutek. Ljubimo svoje življenje ter se mu popolnoma predajajmo. Toliko je lepih stvari, le odprimo svoje srce za vse to, ter to vidimo in občutimo. Uskladimo se s seboj. Poslušajmo sami sebe. Naj bo naš um, naš dih ter naše telo v ravnovesju. Očistimo svoj notranji svet, očistimo svoj um ter vsakodnevno delajmo na sebi. Tako fizično, kot tudi duhovno. Skrbimo za svoje fizično telo, ga spoštujmo, negujmo, hkrati pa skrbimo za svoj um ter za svojo notranjost. Vse, kar nam je potrebno, vse je že v nas. Le odkriti moramo to ter začeti to živeti. Prav vsi to zmoremo in znamo. Mi sami smo tisti, ki smo ustvarjalci svojega življenja. Zato si vsakodnevno vzemimo čas, čas le zase. Vzemimo si čas za meditacijo, si postavimo jasno namero ter se oblimo z mirom in ljubeznijo. Ter se spomnimo, kdo smo pravzaprav. Smo mnogo več, kot pa si mislimo. In smo mnogo več, kot so nas naučili. Vsak dan postajamo vse boljša oseba, vsak dan se razvijamo ter rastemo na svoji življenjski poti. Vsak dan vse bolj in bolj spoznavamo ter odkrivamo
sami sebe. Vsak dan se vse bolj zavedamo, kdo smo in koliko smo pravzaprav vredni. Prav vsak izmed nas. Vsak dan pa je lahko najlepši dan doslej. Naredimo si tako. Srečno.